Sem Monika, stara sem 12 let. Hodim v šolo v 7. razred, najljubši predmet mi je likovna. Na Lokah živimo že 30 let. Tu je moja hiša, tukaj živim s svojo družino, očetom Moranom, mamo Nadalino, sestrico Anjo in bratom Kevinom. Brat je star 9, sestra pa 2 leti in pol. Hišo, v kateri živimo, je naredil oče. Moja mama rada zaliva rože, se z njim ukvarja in kuha za družino. Zelo rada plešem in se učim trebušni ples. To so moje stvari za plesanje. To je družinska slika iz časa, ko sestre še ni bilo. V tem kotu imam šolske potrebščine in tu delam tudi domačo nalogo. To je mamina sestra Višnja, je moja najljubša teta. To je babica, naredila bo sirup iz smrekovih vršičkov. Vsi zelo radi živimo na Lokah. Tu imamo hišo in prijazne sosede. V vasi se razumemo in se ne prepiramo in ne gremo. Tu imamo mir. Sedaj bom vprašala svoje starše, zakaj je tako lepo tukaj. Naštja vidu do pamen si linamo. Dolžki kave zde či bersa, hak živi namo. Kaj či bersa? Amen živi namo več hak. Mehino hak stari 20 berš i kale još kole porane Roma, čižu 60-70 berš. Već dova hilo amen hak džoka živina. Jer na kamen katar to men prođžal, kato men gađe ka men prođdela. Doleške ka preveć ulagujamo love duka kerande, preveć pe smučijamo, zmantrijamo pe. Naštika namen ka zamekamo, pa džamna za duku liba. Kak menge šukar i deči berša već živinamo? To je teško vprašanje za nas. Stran, kam pa? Že tako nas nobeden bolj ne sprejema v svojo okolico. Težko, to bi za nas bilo vrnito v starih časih nazaj, ko smo živeli v šotorah. Nismo imeli Romi, nič. Danes, hvala Bogu, imamo vsaj nekaj streh nad glavo. Vse se vidi, da gre na boljše, ampak če pa prije do selitve nekam drugam, smo pa na istem, ko smo bili pred 40 let, 50 let nazaj. Ker nazaj v starih časih je, je to nesmiselno. Tako da bi šli nekam, tako da bi danes ne bi obstajalo več, to je to. Mi smo odvisni od občine, ne zdaj. Če nam občina pomagala rešovati te probleme, mi smo za to, da se to skupno reši. Bomo videli, no. Naj bila tista občina in država, da bi nam pomagala. Želimo tukaj, da vša pridno, da vša šole krša, da ka vša bari porani, da šo to ovla, da krša buti peške, pa da vša pridno. Če imam jaz takole, če sem jaz že prišel tega, da sem si lahko hišo zgradil, da bi moji otroci bili tisti, da bojo oni že nekaj imeli, pa da bojo spet v bodoče več imeli. Kaj če tove stroji po kurku? Vsakom divet hozvečer po jih stroju, po gargatori, kam elektrika naj. Par z elektrika skruži vinamo. I našti meničovi. Našti meničovi ljuči, najka najlepši. Šta nišči? Niči naj, ništa nišči, naj ništa našti ovi. I pravi stroj menič. Pogrgatori, to mu šakom dive je strojači paš. Šuh.